Danes v Pomurskem dnevniku pridržali dve osebi. Patria končala v jarku. Položili temeljni kamen za reflektorje. Osnovnošolci dobili čebelnjak. Vreme jutri sončno z mirno oblačnostjo. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V Ljubljani je potekala tiskovna konferenca, na kateri je bilo govora o kaznivih dejanjih povezanih z borovanjem Štajerske Varde. Opravljenih je bilo več hišnih preiskav, vodja mariborskih kriminalistov Robert Munda pa pravi, da bodo storili vse, da vsaj enega od osumljenih privedejo k preiskovalnemu sodniku. Kot je uvodoma povedal Boštjan Linda, objavljen posnetek ni zadosten pogoj, da se nekomu oduzame prostost ali pri njem opravi hišno preiskavo. Izhodiščni sum kaznivega dejanja je treba z izvajanjem klasičnih policijskih pooblastil nadgraditi do dokaznega standarda utemeljenih razlogov za sum, ki je visok dokazni standard in je treba konkretno osebo povezati s konkretnim kaznivim dejanjem ter to z dokazi, ki omogočajo tudi naknadno sodno preverjanje. Policija še vedno poziva vse, ki so bili na zborovanju, da se javijo policiji. Pozivamo še vedno vse udeležence tega zbora, da se javijo policiji in da enostavno izpovejo, se pravi, tisto, kar vedo v tej zvezi. Nekaj, z nekaterimi smo že govorili, nadejamo pa se, da bomo želimo upraviti razgovore z vsemi deleženci tega zborovanja. Veliko je govora o tem, da naj bi bili nekateri prisotni zavedeni, a kljub temu lahko sledi kazen. Seveda ne morem jamčiti, da osebe, ki so bile na kraju, ne bodo kazensko preganjanje, nedvomno pa je, da bodo največ storile za tem, če se bodo same javile policiji in dejansko pojasnili svojo vlogo v primeru, če ocenjujejo, da njihovi moralni etični standardi pač to narekujejo. Sami posnetki, ki so bili objavljeni, popolnoma jasno nakazuje, da so vse osebe bile prikrite, oziroma prekrite. To pomeni, da so imeli podkape, da ni bilo mogoče ugotoviti njihove identitete. Tudi vsi postopki, ki so jih izvajali na kraju oziroma ob prihodu na kraj, so težili k temu, da tudi osebe med seboj ne bi bile prepoznane. Kot je bilo razvidno iz video posnetkov, naj bi želeli podobne skupine ustanoviti tudi drugje po Sloveniji. To vrstnih ali pa enakih, se pravi skupin, vsaj mariborski kriminalisti na območju Republike Slovenije nismo zaznali, so pa bile zaznane aktivnosti prvosumljenega v smislu tega, se pravi, da se naj tudi širše to vrstne oziroma celo enake skupine pojavijo, ki bodo skrbele na enak način. Munda je ob tem dejal, da bodo storili vse, da vsaj enega od osumljenih privedejo k preiskovalnemu sodniku. Za sedaj, se pravi, mi je to govoriti preoranjeno. Nesporno pa je, da bomo izvajali vsa opravila policijska v nadaljevanju na način, da bomo osebo prevedli, vsaj eno osebo privedli k dežurnemu preiskovalnemu sodniku. Očitke, da naj bi bili med prisotnimi tudi policisti, zavračajo. V policiji ne razpolagamo s podatki o vpletenosti policistov v omenjeni primer, vseeno pa poteka v tej zvezi tudi notranje varnostni postopek. Za sedaj poteka preverjanje, do sedaj pa nismo ugotovili, da bi bili prisotni aktivni policisti, aktivni vojaki, namigovanje osumljenih nasploh, pa je sicer, bom rekel, da bi lahko bilo tudi v tej smeri, vendar to se še preverja. V pridržanju sta sicer še vedno dve osebi, eden od osumljenih naj bi bil Andrej Šiško. Včeraj je na cesti Markišavci Murska Sobota prišlo do redko videnega prizora. V jarku je namreč končalo vojaško vozilo imenovano Patria. Včeraj popoldne je prišlo do zdrsa vojaškega vozila, ki je končalo v jarku. Kot smo uspeli izvedeti, je do nastale situacije prišlo zaradi vožnje preblizu roba cestišča. Zaradi razmočenosti terena je Patria končal v obcestnem jarku, v nesreči pa ni bilo poškodovanih. Na kraj nesreče je zvečer okoli 20. ure prispelo tudi dvigalo, s pomočjo katerega naj bi oklepnik dvignili iz jaška. A slednje se je izkazalo za premajhno. Zato je bilo potrebno počakati na ustreznejše dvigalo, ki je po naših informacijah prispelo okoli polnoči, ko so vozilo tudi dvignili iz jarka. Cesta je bila včeraj povsem zaprta za promet, danes je ta potekal izmenično.
Patria je sicer srednje kolesno oklepno vozilo, ki je za slovensko vojsko izdelano v treh izvedenkah in sicer kot oklepni transporter, poveljniško vozilo in pehotno bojno vozilo. Fazanerija bo po letih čakanja vendarle dočakala umetno razsvetljavo. To je bilo jasno že nekaj časa, včeraj pa so pred soboškim hramom nogometa položili temeljni kamen. Pri položitvi temeljnega kamna, na katerem je med drugim zapisan znan stavek svetovno znanega nekdanjega hokejista Wayna Gretzkyja, ki je dejal zgrešiš 100% strelov, ki jih nisi izvedel, so sodelovali Aleksander Jevšek, župan mestne občine Murska Sobota, Robert Kuzmič, predsednik Mure, igralec Mure Nino Kovter in nekdanji nogometaš Mure in trener Jože Husar. Kot smo že poročali, je finančna sredstva za reflektorje v proračunu zagotovila občina, teh je približno 500 000 evrov. Gradnja reflektorja pa bo potekala v 4 sklopih. Jevšek je ob položitvi temeljnega kamna izrazil veselje, da bo fazanerija dobila umetno razsvetljavo in dodal, da so na tak način izpolnili obljube, ki so bile dane. Robert Kuzmič podobno ni skrival veselja, dejal pa je, da je gradnja reflektorja šele začetek in da bo na področju infrastrukture potrebnega še veliko dela. Seveda nič ne gre iz danes na jutri, še vedno pa seveda poteka ugibanje o tem, kdaj bo odigrana prva tekma pod reflektori in ali se bo to zgodilo že v jesenskem delu. Vsi vpleteni seveda verjamejo, da bo temu tako in da bo Mura še letos odigrala premierno tekmo pod umetnim soncem. Na podružnični šoli v Krogu so danes prevzeli čebelnjak, ki bo še dodatno pripomogel k ohranjanju narave in čebel. Čebele so pomemben del našega življenja, kar se zavedajo tudi učenci in delavci na podružnični šoli v Krogu. To dokazuje tudi dejstvo, da učenci pridno sodelujejo na čebelarskem krožku. Da pa bo ta krožek še bolj zanimiv za vse njih, so v last dobili manjši čebelnjak, ki ga je učencem predal predsednik državnega zbora Dejan Židan. Zbrane so nagovorili ravnateljica osnovne šole 2 Murska Sobota Suzana Fartel, predsednik Čebelarske zveze društev Pomurja Janko Rožman ter predsednik državnega zbora. V Sloveniji imamo sicer več kot 170 čebelarskih krožkov in 150 mentorjev, s tem pa dokazujemo, da nam je mar za čebele. V Krogu upajo, da bodo s tem čebelnjakom privabili še več nadebudnih učencev krožku, ki ga vodi Janko Rožman. Tudi ta teden smo za vas pripravili pester izbor prostih delovnih mest. Preverite, morda pa katero čaka ravno na vas. Center za socialno delo Murska Sobota se s ponedeljkom seli v nove prostore in tudi tam dela ne bo manjkalo. Z načrtovanjem, organiziranjem in usklajevanjem dela v glavni pisarni se lahko izkažete kot nepogrešljiv del njihove ekipe. Nekoliko drugačne veščine od vas pričakujejo na osnovni šoli Kuzma, kjer lahko prevzamete skrb za programsko in strojno opremo, ob tem pa nudite še strokovno podporo sodelavcem. V zdravstvenem domu Ljutomer medtem potrebuje pomoč zobozdravstvenega asistenta. Preživljate se lahko še z opravljanjem kozmetičnih storitev. V studiu Emax v Kuzmi vas bodo zaposlovali pedikura, manikura in negatelesa. Priložnost pa se ponuja tudi na področju turizma. Kot vodja predstavništva STO boste predstavljali agencijo v Nemčiji, izvajali načrt trženja ter opravljali raziskavo tamkajšnjega tržišča. Povezave do vseh prostih delovnih mest najdete na sobotainfo.com. Na Sobotainfo poročajo o poskusu ropa na bencinski črpalki. Kaj točno se je dogajalo, preverite na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo sprva zmerno do pretežno oblačno in ponekod po nižinah megleno, več v vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli delno jasen dan s temperaturami okrog 24 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko, Murski Soboti in Radencih namerili 21 stopinj, v Lendavi pa stopinjo več. Jutri bo sprva zmerno do pretežno oblačno in ponekod po nižinah megleno. Čez dan bo sončno z občasno zmerno oblačnostjo. Popoldne lahko predvsem v severni Sloveniji nastane kakšna kratkotrajna krajevna ploha.
Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 13 stopinj, dnevne pa se bodo povzpele do 26. V nedeljo in ponedeljek bo prevladovalo sončno vreme. Več oblačnosti bo čez dan v gorskem svetu, ker predvsem v ponedeljek ni izključena kakšna ploha. Zjutraj bo ponekod po nižinah megla. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale okrog 13 stopinj, dnevne pa med 25 in 28. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do prihodnjič.